na Goričkem trenutno pokriva okrog 40% celotne površine območja. V preteklosti je bil gozd na Goričkem precej manj prisoten oziroma ga je bilo manj, zato ker je bilo kmetijsko Goričko dosti bolj intenzivno obdelano, kot pa je v trenutnih in pa verjetno tudi v prihodnjih časih. Tako da pričakujemo, da bo delež gozda in pa s tem tudi gozdne površine na Goričkem se sčasoma povečeval. Trenutno je 65% listnatih dreves in pa 35% iglastih dreves. Drugače pa imamo v Goričkem gozdu preko 30 različnih drevesnih vrst, ki jih beležimo v tej lesni zalogi, in pa tudi približno polovico toliko teh grmovnih vrst. To so tudi lesnate rastline, za katere torej nekako smatramo, to so do višine 5 metrov, ki zavzemajo ta polnilni sloj v tem gozdu gričevnatega pasu. Nocoj smo imeli eno izjemno priložnost spoznati en del raznovrstnosti nočnega življenja na Goričkem. V Krajinskem parku, na eni od dobro ohranjenih naravnih lokacij, smo postavili svetlobne pasti za opazovanje nočnih žuželk. In res imeli smo kaj videti. Priletele so različne skupine, tako na primer hrošči, metulji, mladoletnice, tudi opnokrilci in še marsikaj drugega. In spoznali smo seveda tudi nekatere druge obiskovalce. To so tisti, ki prihajajo na take svetlobne pasti na večerjo. To so plenilci, kot so na primer hrošči ali pajki. Spoznali smo nekatere tipične vrste za ta letni čas. Na prvem mestu bi omenil na primer črtastega medvedka. To je zelo pomembna vrsta, ki je v evropskem merilu zelo ogrožena. Sodi tudi med tako imenovane natura vrste. V Sloveniji pa je ta vrsta še v zelo ugodnem položaju in še niti ni ogrožena. Druga zanimiva vrsta, recimo, sodi zdaj med ene največjih nočnih metuljev, ki so sicer tujerodni, to so jamamaji, ki so se konec 19. stoletja na osnovi gojenja, poskusnega gojenja nadomestnih sviloprejk, razvili na Dolenjskem in so se potem razširili po ostalih delih Slovenije in verjetno tudi v druge dele Evrope. Življenje na Goričkem je še vedno pestro in spoznali smo nekaj različnih življenjskih okolij. Naša opazovanja so bila osredotočena na žuželke v gozdu, na suhi travnik in tudi na mokri travnik. In povsod smo lahko spoznali nekaj značilnih vrst, tudi redkih, ogroženih, tudi zavarovanih. Svetlobni šotori, ki jih uporabljamo za opazovanje nočnih metuljev, temeljijo na zelo preprostem principu. Nočne žuželke so namreč občutljive na svetlobo, svetloba jih privlači in v tem primeru seveda zaokrožijo okrog svetilk in posedejo na to tanko tkanino, s katero so ta svetila obdana. In tu jih lahko potem opazujemo, lahko jih fotografiramo, lahko jih določimo, preštejemo. Na ta način upravljamo seveda kvalitativno in kvantitativno vzorčenje, ki je za ohranjanje biotske pestrosti in za načrtovanje rabe prostora v parkih in tudi v kmetijski pokrajini nasploh izjemno pomembno. Kajti na teh lastnostih narave, na njeni visoki biotski pestrosti, namreč temeljijo načela ekosistemskih storitev. In dokler bodo ekosistemi dobri, torej da bodo sestavljeni iz vseh vrst, ki sodijo, vanj potem
bodo ekosistemske storitve lahko tudi v celoti upravljene. Ko bodo pa vrste začele izginjati, in danes se to marsikje v Sloveniji že dogaja, pa bodo slabile tudi ekosistemske storitve življenjskega okolja. Tako da ohranjajmo naravo in ohranjamo pogoje za svoje preživetje. Do lanskega leta so strokovnjaki za netopirje po celem svetu odkrili oziroma evidentirali približno 1400 vrst netopirjev. V Sloveniji je do lanskega leta bilo najdenih oziroma evidentiranih 32 vrst, na Goričkem 17 vrst, medtem ko jih je recimo v gradu Grad kot najpomembnejše zatočišče in tudi kotišče recimo dolgokrilega netopirja in malega podkovnjaka bilo najdenih 10 vrst. Najpomembnejša zatočišča netopirjev v Sloveniji so zvoniki oziroma podstrehe različnih cerkva, kapelic, zapuščene hiše, predvsem pa podzemne jame. Najpomembnejša so tako imenovana kotišča, kjer netopirke skotijo enega mladiča, ki je ob rojstvu gol ali pa redko poraščen z dlako, podobno kot ljudje, vidi in seveda, ker je gol, morajo netopirke zbirati kotišča, zatočišča z visoko temperaturo. Mladiči potem približno po 4-5 tednih se osamosvojijo, začnejo leteti skupaj z mamicami na nočni lov, medtem ko po rojstvu prvih 3-4 tedne sesajo mamino mleko. Z namenom, da kotišča ostanejo primerna za netopirke, smo v Javnem zavodu Krajinski park Goričko ob večini cerkva na Goričkem namestili posebne svetilke, ki ne osvetljujejo v zrak, ampak osvetljujejo samo silhuete cerkva oziroma zgrad in še to običajno 10-krat manj, z 10-krat manjšo jakostjo, kot so to bili običajni 450-vatni reflektorji. Namreč strokovnjaki so ugotovili, da če so kotišča oziroma zatočišča netopirjev premočno osvetljena predolgo časa, netopirji takšna zatočišča opustijo. Še pomembneje oziroma hujše pa je, da netopirji v času osvetljevanja takšnih cerkva oziroma objektov pozneje zapustijo kotišča, ker še vedno mislijo, da je zunaj svetlo, da je še vedno dan in potem zamudijo višek žuželk v zraku, ki je običajno malo po sončnem zahodu. Z upravljalci cerkva smo se dogovorili, da polkna oziroma vletne odprtine ostanejo še naprej nezamrežene. Ugotavljamo, da po izvedbi teh ukrepov v preteklosti, predvsem v zadnjih 4 letih, da se število netopirk in pa mladičev počasi povečuje v kotiščih, predvsem recimo v cerkvi pri Gradu, v Kobilju, v Vučji Gomili. Hkrati smo pa ugotovili, da so se na 3 nekdanja kotišča, ki so bila opuščena, nazaj vrnile netopirke in imajo zdaj tam tudi svoje mladiče. Grad oziroma kletni prostori, gradu Grad in kapela so hkrati tudi edino znano zatočišče netopirjev, kjer je netopirje lahko opazovati skozi celo leto. Se pravi, kletni prostori so hkrati prezimovališče z temperaturo med 5 in 10 stopinjami, z visoko zračno vlažnostjo. Hkrati so prehodno zatočišče, predvsem v spomladanskem času, za vrsto dolgokrili netopir in pa potem v junijskem, julijskem času tudi kotišče malih podkovnjakov,
v zvoniku kapele pred gradom. Leta 2014 so strokovnjaki za netopirje v nekdanji šoli v Kančevcih našli 13 netopirk, ki so bile v poletnem času na podstrehi. Informacijo so potem predali nam in pa seveda tudi župniji Kančevci, ki je lastnik oziroma upravljalec te nekdanje šole. In potem smo skupaj z župnijo Kančevci leta 2018 sklenili posebno pogodbo o varstvu tega zatočišča oziroma kotišča malih podkovnjakov v Kančevcih in po dogovoru z župnijo je župnija obnovila streho, mi pa smo potem v sami stavbi pripravili razstavni prostor oziroma prvo stalno razstavo o netopirjih na Goričkem. Kotišče oziroma zatočišče netopirjev v nekdanji šoli je vedno bolj pomembnejše oziroma je celo najpomembnejše zatočišče te vrste mali podkovnjak na Goričkem in v Pomurju. Število namreč vsako leto narašča in ob zadnjem štetju lanskega julija je bilo v tej nekdanji šoli že 109 primerkov malih podkovnjakov. Najpomembnejše vrste divjadi na Goričkem in torej povezano tudi z Goričkim gozdom so veliki parklarji. Pretežno torej gre tukaj in je največji pomen na tako navadnem jelenu. Gre za vrsto divjadi posebnega panonskega genotipa, ki živi samo v tem predelu Slovenije, v drugih predelih Slovenije živi drugačna ali pa torej drugi tip jelenjadi. Naslednja vrsta divjadi, ki je tukaj prisotna od velikih parkljev, je seveda divji prašič in pa splošno prisotna srnjad, ki je prisotna torej v vseh predelih tudi Slovenije, Prekmurja in tako tudi na Goričkem. Potem pa so tukaj še vrste tako male poljske divjadi, kamor prištevamo poljskega zajca, fazana, poljsko ribico in pa raco mlakarico. Te vrste divjadi so precej številčno nazadovale, kot so bile v preteklosti. Danes so zelo manj številne, redkejše, bistveno redkejše, predvsem vsled nekšnih posegov v prostor in pa sprememb v prostoru, v načinu kmetovanja predvsem, kakor tudi preko povečevanja gozda in pa gozdnatosti ne pričakujemo, da bi se populacije male poljske divjadi bistveno povečevale. Potem pa so tukaj še ostale vrste divjih živali, ki jih tudi prištevamo med divjad. To pa so pretežno vrste iz rodu zveri. Najštevilčnejša zver v tem prostoru je vsem splošno znana, torej rdeča lisica, potem vrste kun in pa manjše vrste. Po novem v zadnjih 5-10 letih pa se pri nas tudi pojavlja šakal, ki se je k nam priselil iz vzhodnega prostora. To je srednje velika zver, ki je tukaj nekako prisotna. Ni številčna še zaenkrat, kako bo pa v prihodnosti, bomo pa seveda spremljali in pa seveda potem tudi videli. Druge vrste živali, ki pa tukaj še živijo, pa so, bodisi tako zaščitene oziroma zavarovane vrste, ki se jih ne sme loviti, ki niso predmet lovstva in ki so zelo številne. Predvsem so tukaj vrste ptic, med njimi velike ujede in pa sove. Sploh sove so nekako tradicionalno vezane na gozd in pa na gozdni prostor. Ujede
pa kot takšne, seveda kot dnevne vrste ptičev, pa v dnevnem času naseljujo tole bodisi gozd ali pa tudi seveda ostalo kmetijsko krajino. V Krajinskem parku Goričko sem zaposlen kot naravovarstveni nadzornik, kar pravzaprav pomeni na nek način, recimo temu, policaj za naravo. Del moje službe je tudi, na žalost, povezano tudi z pisanjem glob, z kaznovanjem, ampak tega je v resnici zelo, zelo malo. Večinoma časa sem v službi na terenu, na takih terenih, kot ga vidimo tukaj za mojim hrbtom, na travnikih, na potokih, v gozdovih, kjer praktično se ukvarjamo več ali manj z naravnimi habitati, z bivališči živali in tudi seveda z varstvom različnih živalskih vrst. Travniki so izrednega pomena za Goričko, izredno bogati z različnimi rastlinskimi in živalskimi vrstami, seveda posredno pa tudi z vrstami, kot so recimo sove. Na kak način je sova povezana z travnikom? Enostavno. Recimo, če vzamemo za primer velikega skovika, ki se je glih kar vrnil z tropskih delov v naše kraje, na travnikih najde skovik svojo hrano. To so predvsem večje žuželke, kakšne velike kobilice ali kaj podobnega. In seveda, če je več ohranjenih travnikov, če je več žuželk, tudi imajo skoviki več hrane, več mladičev in na ta način vzdržujejo svojo populacijo. Druga taka zelo specifična vrsta, ki je znana med domačini, med Goričanci, je upkaš oziroma po slovensko smrdokavra. Potem tudi štorklje zelo rade hodijo na travnike se prehranjevati. Posebej to opazimo takrat, ko travnik kosimo in dva reda za nami hodi štorklja in pač pobira od črvov do kobilic, do kakih mišk ali kaj podobnega. In na ta način je v bistvu štorklja tudi povezana s človekom, ki ga ne samo da domuje v naših vaseh, v bistvu tudi ko delamo na njivah, na travnikih, tudi nas dostikrat spremlja. Bober zadnje čase kar pošteno naseljuje tudi območje Goričkega. Pri ljudeh se že tu pa tam pojavlja malo nelagodje, ker na nek način lahko rečemo, da naredi nekaj škode. Ampak po drugi strani je pa bober naraven zajezevalec in nam omogoča, da ohranjamo čim več vode gorvodno po potokih, ko naredi svoje jeze. Omenil sem tudi vidro. Tudi tukaj ljudje včasih malo zastrižejo z ušesi, posebej, če vidra kdaj sprazni kak privaten ribnik, ampak po drugi strani je pa vidra en vrhunski plenilec, ki pač na naraven način upravlja naše vodotoke in jezera. Travniki, če se še enkrat vrnem travnikom, travniki so pa, kot sem prej že enkrat omenil, biodiverziteta na vrhuncu, posebej v tem spomladanskem času lahko vidimo marsikaj, kar cvete, kar raste, in zato smo tudi že v preteklosti, pa tudi sedaj,
praktično največ časa namenjali ohranjanju travnikom. Trenutno imamo v lasti oziroma v upravljanju okrog 90 hektarjev travnikov po celem območju Goričkega, tako da poleg opazovanja narave, spremljanja stanja, poleg drugega dela izvajamo v bistvu tudi košnjo in odstranjevanje sena. Kaj je v resnici fokus ohranjanja narave? Fokus ohranjanja narave je nenazadnje človek. Če pogledamo zemeljsko zgodovino, praktično 90–95% vseh živalskih, rastlinskih vrst, ki so kadarkoli živeli na Zemlji, je izginulo, je izumrlo po naravni poti. Prej ali slej se bo to zgodilo tudi z vrstami, ki živijo sedaj na Zemlji. Ampak po drugi strani, če pogledamo, če želimo, da se človek dobro počuti, če želimo, da živimo v naravnem in hkrati zdravem okolju, je nujno, da se posvečamo tudi varstvu narave. Vsi ljudje na nek način moramo pogledati na to, kje živimo in v kakem okolju bodo živeli naši potomci.